Predvsem bi rekel, da vsi Slovenci mislimo, da trubarja zelo dobro poznamo, kljub temu pa ga v resnici ne beremo v takšni meri, kakor bi ga lahko. Še vedno nam namreč lahko marsikaj pove. Če nam je nekoliko mar za sebe, nam bi moralo biti mar za trubarja, ne? Zdaj bi, če grem takoj nazaj na jezik, ne? V bistvu jaz pravim tako vedno, da se Slovenec prvič sreča s trubarjem, ko spregovori prvo besedo v slovenščini in se od njega poslovi, ko spregovori zadnjo, ne? Torej, vse, kar je pa vmes, živi v bistvu s trubarjevim delom in njegovo zapuščino. To se pravi, če nismo ponosni nase, ne moremo biti ponosni na trubarja in obratno, ne? Če hočemo imeti nekaj nacionalnega ponosa, potem pač moramo biti ponosni tudi na trubarja. Anekdota, ki je meni izredno zanimiva pri trubarju, je pa naslednja, namreč, da se da pravzaprav skoraj do dneva natančno določati, kdaj je ideja slovenstva zmagala ali pa kdaj se je začela. In to so zadnji tedni januarja 1555. Kaj se je takrat zgodil? Trubar je prvo knjigo izdal leta 1550 in je bankrotiral. Tako da je v bistvu nehal z delom in ni nameraval nadaljevati. Leta 55 je prišel Vergeri, bivši koprski škof, ki je tudi postal protestant, je prišel in je tudi imel možnosti financirati delo naprej. In poišče trubarja in mu reče, no, boš ti začel prevajati Svet pisem za Slovane, za južne Slovane. In zdaj, Vergeri je imel, bi rekel, on je razmišljal tako, kot so vsi takrat razmišljali. Tako, kot recimo se v Nemčiji vzel nek sreden dialekt, ki je postal knjižni jezik in vsi pokrajinski dialekti so pa pač ostali dialekti. Tako je on razumno tudi računal, da se bo zgodilo na tem področju in je pač neko hrvaško narečje bi potem postalo reprezentativno, ostalo bi bilo pa pokrajinski dialekti. In tako je Vergeri tudi poskušal Trubarja prepričati, da naj začne prevajati v ta južnoslovanski jezik. Trubar se pa temu uprl in je ustrajal trmasto. In tudi tukaj je bilo srečanje, ker so bili zraven tudi nekateri vodilni nemški teologi, v Ulmu je bilo to srečanje in ve se, da je potem po dolgih pogovorih uspel Trubar Vergerija prepričati. Treba je prevajati v posebi za Krance, pa, ne, pa Korošce, Štarce in posebi za Hrvate. Tako da je dosegel, da se bo prevajal posebi in posledično, se pravi, smo dobili celo novo zavezo v slovenščini, še posledično smo dobili Dalmatinovo Biblijo celo v slovenščini, ki so jo še posledično tudi katoličani sprejeli in tako s tem je bil kodificiran slovenski jezik in identiteta, ki je bistveno drugačna od hrvaške. Zanimivo, da se da to odločitev se da zelo natančno, tako do dneva natančno skoraj določiti, kdaj je ta usodna odločitev padla. Sabe da nascida.